Nebo vsako oko, le okolje. Gost gosti, kadar pripada sebi. Aurus se v zadnjih desetletjih nedavno uspešno širi proti srednji in vzhodni Evropi. Danes je prisotnost vrste znana v 30 evropskih državah. Poleg širjenja je zanj značilno tudi zelo hitro naraščanje številčnosti v vseh državah, območjih, ki jih je poselil. Številčnost in razširjenost vrste v Evropi se od 90 let dalje intenzivno veča. Enak trend je zaznan tudi v Sloveniji, kar potrjujejo vedno pogostejše opažanje šakalov. Širi se tudi območje njegove prisotnosti. Prve podatke v 50-ih letih, ne? Potem pa nekako prva potrjena skupina na Ljubljanskem barju je bila 2008. Potem pa so v bistvu nekako, mi smo svojim terenskim popisovanjem bolj sporadično oziroma naključno vse to skupaj zaznali, zaznavali ga v primernih teh življenjskih okoljih. Ne? Zdaj se pa začel v bistvu po tej začetni naselitvi tudi množiti. Tako da ga je več skupin, več je tudi kontaktov z ljudmi, več fotopasti ga tudi ojame in tako več je tudi kakšnih povoženih osebkov in tako naprej. Ne. Tako da, kot se je povečala populacija, se je povečal tudi stik s človekom. Ne.
V zadnjih letih so bile s popisi z akustično metodo ter odrejajo skupine oziroma živali zaznane na Ljubljanskem barju, na območju Bone krajine, Cerkniškega jezera, Zgornjega Posočja, v središču Drave, na Dravskem polju, na Kozinskem, Sežanskem in Goriškem grazu. Na Planinskem polju in v Prekmurju po letu 2008 so znala tudi opažanja ali povožene poginule živali iz Zgornje Savinjske doline, Celjske kotline, Idrijskega, Dravske doline in Zgorenjske. Sem se pa zelo tako zelo dobro kompenzira smrtnost. Zdaj imamo moči, kjer je ful strela, recimo ne, Bolgarija strela 20.000, 25.000 letna, ne. Pa nima nobenega zaznavenega šinka sploh, ne. So bile reskave, to strne v Evropi, no, drugi so bile narejene, so zelo pokazale, da če začneš šakala streljati, poveča reprodukcijo. Kakor če se ga ne strela. Ja, no, več mladičev. Ja, več in večji delež populacije se razmnožuje. Se skompenzira na ta način, ne, tako da so zelo tako odporni na preganjanje. Ja. Naraščanje številčnosti, prostorske razširjenosti šakalov v Sloveniji lahko potencijalno sproža konflikte, povezane s človekovimi interesi, aktivnostmi, preja domačih živali, upravljanje s populacijami domorodnih vrst. Ja, so bile ideje porobja, pa tudi izrelo, da bi jih spucali, ne, oziroma zelo zmanjšali. Nikjer še niso uspeli. Ne. To edino, kar res očitno pomaga, je, če imaš volka. Ne. Tudi ti ne bo čist iztrebo, ampak ti saj je učinkovit, da zmanjša. Zmanjša, oziroma verjetno se šakali izogibajo, pa gre v raj stran, ne, nekam drugam. Nekaj so vedenski, vedenski pliv, ne, da to vpliva. Ker prostrele pa čist sam, kako jih ubiješ, ampak pač je nemogoče to ubiti, da bi, ker mislim srčno, da bi mogli vsako leto 70-80% populacije postreliti, da bi bilo učink, ne? In to vsako leto zgore. In to so Izraelci se probavali. In so, ko sprašali teh števil, so vse obupali, ne? So rekli to, ok, lahko eksperimentalno nekje probaš, ne? Ampak te pa to nivoje države recimo izvajo, pa ni kapacitet, ne? Ker bi rabil, ne vem, kako mi to armado, to bi mogo vojska poslati pa. Samo kost. Razpleteno v listje. Разплетено, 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 разплет
Trohničaste kišme tišine. Še v času Marije Terezije, ne, recimo, je bil v Sloveniji upravljalski cilj iztrebati medveda, risa, volka, divjega prašiča. To je popolnoma legitimen cilj, to se je močno spodbujalo, plačevalo visoke nagrade in za večino teh vrst je to uspelo. Ne. Se pravi, ris, divji prašič sta bila popolnoma iztrebljena, tudi jelenjad recimo. Ne. No, ampak tudi, recimo, če gledamo že v 20. stoletju, ne, tam še v 60. letih je recimo država izplačevala nagrade za ubijanje volkov. Razred, skori razresred, razrasle presreda čez korenine, zruhne čez stopinje divjadi, razrasle čez korenine, tiste, v katerih še živi vun po vlažni zemlji. Drevo je prepleteno šumi, veje, ki se zapadajo v barve, na ključno najdene poti, zrak, ki kroži med debli, žarki, oviti v sence in motni prebliski vlage. To izginotje take ključne vrste je
prineslo do precej velikih ekoloških težav. Primarno povezano s tem, ker so se koncentracije rastlinojede živali močno povečale in začele koncentrirati na nekatera območja, kot so recimo rečne doline. In ta vpliv rastlinojedih živali tam je bil tako močan, da so praktično zradirali celotno vegetacijo. Ne, se pravi, nekatere vrste dreves so skoraj že izumrle, ni bilo več nobenega pomlajevanja, ker je potem privedlo do številnih drugih seveda ekoloških težav. Poznamo veliko vrst tišine. Večinoma so samo približki. Rastline, recimo, kadar jim je težko, jočejo povsem neslišno. Druga polovica 19. stoletja, 20. stoletja, ki so mi iztrebali večino volkov v Evropi. Preživeli so samo neki podmašnji, kranjska čevska pa snežnih. In očitno je bil volk tist, ki je držal prvo šakala. Na strani tam. Ja, je pusto. Pogo sem enkrat to kontrolo, rekel, ljudi je uničil, se je šakal začel širiti. Zdaj sicer se volkovi spet vračajo za prihranje, čemo zdaj zadnjih 20-30 letih. Pa ko mi so se šakali izcuknili na žil, da zgleda, se še vedno beležimo tam, kjer so recimo volčji tropi stalno prisotni, je manjša vrednost. Ne bodi, da ni šakalov, ampak manjša vrednost. Ja. Sam danes je šakalov tam nekje krat 10, bi rekel, v Evropi toliko volkov. A je to vse to? Ja, ker je po šakalih to, da so lahko bistveno večji gostota. Ena skupina volkov, rab nekje v prečju pred nas 40 tisoč hektarjev. No, šakali imajo tam nekje od 5000 do 10000, ne, starjev, ne. Aha. Tako da se pravi nekje 5 do 10 kvadratnih kilometrov, oni imajo po 400, se pravi imaš ti skoraj tako, 50 skupin šakalov znotraj ene skupine volkov, ne. Ja. To je toliko večje, ne, ker pač imajo drugo ekologijo in zaradi tega jih je tudi več. Kaj pa šakali se približati odkole naseljem pa oziroma človeku? Ja, ja. Šakali so zelo tolerantni do človeka. Zdaj, tako, mislim, se še vedno izogibla, ne, predvsem v dnevnem času, ali pa če nima nekega razloga, ne bo zraven hodil, ne. Ampak pogosto je razlog v obliki hrane, ne. Okoli naselji so večinoma odpadke, ne.
lahko bilo kar s tem. Ne? Tudim kabel, ki je odvršel. Ne drevo, ne drevo, osci. In tla pod tavo so vse bolj polna. Prazen gost ni prazen. Dve stvari človeka navdihujeta človeka, ne zvezna, to ne bo nad mano, in moralni zakon v meni. In potem tukaj ponavadi neham obrat. Ampak odlomek se nadaljuje tako, zvezna to nebo nad mano me reducira v prah, v neko golo, naključno pikico, v tem morju osveti. Medtem, ko me srce, ne, ta moralna zavest meni neskončno dviguje nad to naključnost. Ne. In točno vidiš, da je na etiki Kantova zastava neskončnosti in nesmrtnosti. Ravno zato, ker je človek bitje moralnega zakona, se dvigne nad to naravno neskončnost, ki jo spoznava z umom. In ravno zaradi tega ne sme biti žival. Ne? Ker kakor hitro bi rekel, da ima žival tudi mogoče neko sposobnost, ne? Da je mogoče razum, ni takšna neka antiteza naravi, ne, tako hitro bi Kant pravzaprav ostal samo ta prahec za vesolju in nič drugega. Ne.
Enako vidite pri Descartu v razpravi o metodi. Ne? Tam Descartes pravi tole. Če bi živali imele dušo, potem se človek glede posmrtnega življenja ne bi imel nadejati nič več, kakor ena muha ali pa ena mravlja. Ne? Torej, to je nespret, to je absurden zaključek. Torej, človek mora biti nekaj drugega, mora imeti nekaj več. Ne? Res je, da trzanje živali, ne, in trzanje človekovega mesa je enako, ampak vzrok enega in drugega je pa absolutno, totalno, radikalno drugačen. Pri človeku je to duša, pri živalih pa nič. In v resnici se ravno pri Descartu pojavi ta neverjeten nihilizem, ker pravzaprav ne, med človekom in živaljo ni nobene razlike in to je ravno neka radikalna Descartova, ne, kartezijanska, novoveška novost, da lahko telo pravzaprav razlagamo na podlagi nekih mehaničnih principov. Ne. Torej, med človekom in živaljo ni nobene razlike, razen absolutna razlika. Torej, razlika duše. Ampak nekoč davno so ljudje tudi samo smrt doživljali drugače. Kjer je človek umrl, tam bi bil tudi pokopan. Sredi travnika, ob vznožju pečine, ob reki, v gozdu. Tako si je delil prostor in čas z rastlinami in živalmi, svojimi tovariši na zemlji. Med divje brstečo ravnino. In majhnim presojnim oblakom. Se v komaj zaznavnem premiku. Kolobje Peru.
razširjena zavest. Prijatelj na obzorju. Gledamo že v 20. stoletju, ne? Tam še v 60. letih je recimo država izplačevala nagrade za ubijanje volkov. Danes jih pa intenzivno varujemo, vlagamo precej denarja v to, da se jih zaščitijo. Ne? Razumljivo nekaterim ljudem je to kaj, ne? To zdaj tukaj me zaparkava. Ne? Včasih so me plačevali, da sem streljal volke, zdaj pa me dajo v zapor, če streljim volka. Ne? To je povezano z družbenim procesom in te spremembo, predvsem zavedanjem po eni strani, koliko smo ljudje odvisni od takovalnih ekosistemskih storitev, zaradi tega, da narava, tudi naravni procesi delujejo koliko toliko normalno, brez tega pa človeštvo ne more preživeti. To po drugi strani se tudi odnos do samih živali precej spremenilo. Ne? Se pravi, če bilo mogoče še par let nazaj popolnoma spremljivo ubijanje določenih živali brez nekega dobrega vzroka, to danes bo vedno večji delež javnosti. Kavke, ki živijo v združbah, imajo celo življenje ob sebi tovariša, s katerim skupaj izvajajo najrazličnejša dejanja. Če kavko vzredimo samo, se tovarišu nikakor ne bo odrekla, temveč bo, če si ne bo našla nobenega svoje vrste, posvojila nadomestne tovariše. In sicer tako, da lahko za vsako novo početje uskoči drug nadomestni tovariš. Kavka po imenu Čok si je v svoji mladosti za tovariša, ki je igral vlogo matere, posvojil kar samega Konrada Lorenca. Povsod mu je sledil. Njega je klical, ko ga je bilo treba nakrmiti. Ko se je naučil sam poiskati hrano, si je za tovarišico v ljubezni izbral Lorencovo sobarico in pred njo izvajal karakteristične snubitvene plese. Pozneje si je našel neko mlado kavko, ki je postala njegov adoptivni otrok in jo je potem sam krmil. Zaradi tega, ker imamo na eni strani eno vrsto, to je človek, na drugi strani pa 7,77 milijona vrst, ki so žival. Ne? In že tu je neka radikalna nesimetrija, ker so seveda te, narekovaj, živali si med sabo veliko bolj različne, kot so nekatere te živali različne od človeka. Se pravi, ljudje smo se veliko bolj sorodni z določenimi živalmi, kot so se te določene živali sorodne med sabo. Ne? Kaj pa vem, neka vešča
ima veliko manj skupnega z psom, kot ima človek skupnega z psom. Thank you.
je namreč slovenska zakonodaja glede šakala v medsebojni koliziji. Vrsta je od leta 2014 uvrščena med divjad, to je lovne vrste, hkrati pa se še vedno nahaja tudi na seznamu zavarovanih vrst. Takšen status kljub naraščajočem populacijskem trendu in dejstvu, da je v EU šakal nezavarovan ali podvržen do Ta drugi, vse bliže, ni sam, več jih je, vse bliže so. Poslušaj, gost ni več njegov, ni več samo njegov. Prostor ni več njegov, ni več samo njegov. Ta drugi vstopa, vse bliže. Predstavlja se, predstavlja slik, ki jih ni. Ga vidi vsak nekoga drugega. V zadnjem desetletju ima za posledico, da nam v celoti primankuje znanja v tej vrsti, njeni ekosistemski vlogi, medsebojnih odnosih, vplivi na druge vrste, populacijski dinamiki in sposobnosti širjenja primernem prostoru zanjo in tako naprej. Narava kot objekt v različnih okoljnih svetovih raziskovalcev narave je kar se le da protislovna. Če bi želeli zažeti njene objektivne lastnosti, bi kot rezultat dobili kaos. In vendar, vse te različne svetove nosi tisto eno, ki ostaja vsem okoljnim svetovom večno zaprto. Thank you.
Thank you.